Benjamin Melin, kapetan slovenske izbrane vrste. Slovenija gre naprej, tja do Mačarske na Evropsko prvenstvo. Kakšni so občutki? Ma, kaj brez veze. Ne, ma. Ja, jaz ne vem, kaj bi rekel. Od dan sem jaz sanjal, zmeriš, odkar sem začel futsal igrati, odkar sem prišel v reprezentanco in mislim, da vsi soigralci so tudi tega mnenja. In, da vem, zdaj smo si sami res uresničili te sanje. Garali smo, verjeli smo v to. Po tistem, kako bi rekel, razočarjanju, dve leti nazaj v Laškem se nam je vse oprestovalo za nazaj. In mislim, da smo lahko res veseli in da smo res dali vse od sebe in zato smo tudi res zaslužili ta euro. Uvod v same kvalifikacije ni bil najbolj obetaven. Polčas 0-2 proti Franciji, minimalna zmaga 3-2. Mnogi smo malce posumili. Ja, če povem pravic, smo se res tudi sami zelo ustrašili. Bili smo živčni, vedeli smo, da smo boljši, vedeli smo, da moramo zmagati. Mogoče smo šli v tekmo, vem bi rekel, neumno, ker smo razmišljali o tem, s kakšno bolj razliko zmagati. Namesto, da bi razmišljali o tem, samo zmagati tekmo in na koncu nosmo se je pokazalo ta karakter ekipe, ta srčnost in smo tekmo vseeno spreobrnili v našo korist. Zmaga proti Črni Gori 7-1, niste vedeli, ali bo to dovolj? Ja, res je. Prvo so Črnogorci povedli, nas je prijela panika, začeli smo narediti. Potem smo se malo zbrali, smo se pogovorili, time out vzeli in potem je igra stekla, dali smo 7 golov. Bali smo se, da ne bo dosti in smo imeli še veliko priložnost, ki jih nismo izkoristili in smo se bali, da bo vsaka priložnost nas lahko stala evra, ampak na koncu, hvala Bogu, se je vse izteklo. Kakšna je bila noč? Šampionska? Dobro, tem ne bi rajš preveč. Bilo je zelo lepo. In ste sploh kaj spali? Ja, bil malo. Jaz sem 2 ur pa pol, so pa tudi eni, ki so zlomeni.